Raciúna, neve polar, nem zapisu. Pogledali si bomo, kako se množi dve števili v polarnem zapisu. Videli bomo, da je množenje precej enostavnejše, kot bi bilo v karteziičnem. Potem bomo pogledali, kako je s potenciranjem v polarnem zapisu. Pa spoznali bomo tudi krajši zapis kompleksnega števila, ki mu rečemo Eulerjeva formula. Dajmo začeti z dvema kompleksnima številoma, z pa dvojni v. Z je enako absolutna vrednost od z, potem pa kosinus od, recimo, da bo polarni kot od z je enak alfa, se pravi kosinus od alfa plus i krat sinus od alfa. No, dvojni v naj bo pa absolutna vrednost od dvojni v krat kosinus od, polarni kot naj bo beta, plus i krat sinus od beta. Dajmo si narisati v koordinatnem sistemu, da se spomnimo, o čem govorimo. Prav tole naj bo z, tole je absolutna vrednost in pa kot je alfa. Potem pa tole naj bo dvojni v, spet njegova absolutna vrednost in pa kot je beta. Zdaj bi pa rad množil z krat dvojni v. Pa bom kar stavil noter ti dve formuli v polarnem zapisu, pravi absolutna vrednost od z krat, potem pa oklepaju kosinus od alfa plus i krat sinus od alfa. Potem pa krat absolutna vrednost od dvojnega v-ja krat oklepaju kosinus od beta plus i krat sinus od beta. No, in kaj lahko naredim? Te dve absolutni vrednosti lahko pišem od predaj, se pravi absolutna vrednost od z krat absolutna vrednost od dvojni v. Potem pa tukaj bom po distributivnosti seštevanja nad množenjem, obratno, množenja nad seštevanjem, odpravil oklepaj. Pravi, bom ponožil kosinus alfa pa kosinus beta. Potem pa, če bi šel po vrsti, bi pomnožil kosinus alfa z i krat sinus od beta, ampak tukaj bo i nastopil. Potem naslednji člen bi bil i krat sinus od alfa pa krat kosinus beta in tudi tukaj bo i nastopil. Ampak v ta zadnjem členu i krat sinus od alfa krat i krat sinus od beta bo pa i kvadrat, za katerega vemo, da je enak minus 1, tako da tisti člen pa ne bo imel i-ja. No, pa dajmo najprej ta člen tukaj napisati, se pravi minus sinus od alfa krat sinus od beta. Pa dajmo to kar v oklepaj, zaradi tega, ker to je, bo v resnici predstavljalo realni del, ker ne bo imelo i-ja. Potem pa plus i krat, zdaj pa napišemo, kaj pri i-ju dobimo. Prav rekli smo, da če kosinus alfa pomnožimo z drugim členom drugega oklepaja, dobimo kosinus alfa sinus beta. Potem pa še drugi člen prvega oklepaja, pa prvi člen drugega oklepaja, pa dobimo plus sinus od alfa krat kosinus od beta. Zdaj pa dajmo opazovati ta dva oklepaja. Ta dva oklepaja trdim, da se bosta poenostavila. Če opazujemo ta prvi oklepaj, vidimo, nastopa produkt dveh kosinusov, pa odštejemo produkt dveh sinusov. In v tem
lahko vidimo en adicijski izrek. Če malo pomislite, gre ravno za adicijski izrek za kosinus. In sicer kosinus od alfa plus beta. Zdaj pa opazujemo drugi oklepaj. Tukaj pa imamo mešan produkt kosinusa pa sinusa. Tako da tukaj pa zagledamo adicijski izrek za sinus. Sinus od alfa plus beta. No in če zdaj to napišem v krajši obliki, s tema dvema opaskama, potem dobimo, da je z krat dvojni v enako z absolutno krat dvojni v absolutno. Potem po oklepaju dobimo kosinus od alfa plus beta plus i krat sinus od alfa plus beta. In to je končni rezultat. Prav tako množimo v polarnem zapisu. Absolutne vrednosti pomnožimo, kota pa seštejemo. Prav produkt absolutne vrednosti pa vsota kotov. No, zdaj, če se vprašamo, kaj bi se zgodilo, če bi z pa dvojni v seštevali? Bom kar tukaj z modro barvo spremenil krat v plus. Potem tukaj bi imel plus. In potem v tej vrstici ne bi imel takega rezultata, ampak kaj bi dobil? Bom kar tukaj s puščico napisal. Prav dobil bi z plus dvojni v je enako. Pa to je zdaj novo kompleksno število, tako da bom zapisal, kaj bo realni del tega števila in potem v drugem oklepaju bom napisal, kaj bo imaginarni del tega kompleksnega števila. Se pravi, tle bo z absolutno krat kosinus alfa plus, to je realni del prvega števila in realni del drugega števila je absolutna vrednost od dvojni v krat kosinus od beta. Potem pa imaginarni del, se pravi plus i krat. Zdaj pa dobimo imaginarni del od prvega števila, to je absolutna vrednost od z krat sinus od alfa, plus absolutna vrednost od dvojni v krat sinus od beta. Tako da pri seštevanju se nam zadeva nič ne poenostavi v primerjavi z množenjem. Prav seštevanje je isto zahtevno kot v kartezičnem. Tako da kar pridobimo v polarnem, bodo operacije množenja in pa potem deljenja ter potenciranja. Ker potenciranje pa lahko gledamo kot zaporedno množenje. No, zdaj tukaj smo videli, da moramo v polarnem zapisu ves čas prepisovati kosinus alfa plus i krat sinus alfa, potem kosinus beta plus i krat sinus beta. Ampak v resnici kompleksno število je že s polarnim kotom določeno. Se pravi, tukaj bi bilo dosti, da bi si zapisali alfa, pa v bistvu bi to kompletno določalo ta oklepaj. No in že zaradi tega pridemo do vprašanja, a ne bi mi to v krajšani obliki pisali. Še boljš pa je, če bi imela ta okrajšana oblika kakšen pomen. In dejansko ta oblika, ta okrajšana oblika, v kateri bomo pisali ta oklepaj, ima pomen in temu se pa reče Eulerjeva formula. Zdaj, najprej bom kar napisal, to se pravi e na i fi, to je po definiciji, za nas je zaenkrat to definicija, enako sinus od fi, kosinus od fi plus i krat sinus fi.
To si zaenkrat mislimo kot definicijo. Kasneje pri Taylorjevih vrstah bomo pa znali pojasniti, da v resnici gre tukaj za enakost, ker to na levi strani to je nek matematični izraz, to na desni tudi in v bistvu sta enaka. Najlažje pa se to vidi iz Taylorjevih vrst za funkcije e, kosinus in pa sinus. Zdaj, če se spomnimo, kakšne lastnosti ima funkcija, eksponentna funkcija e na x. Poznamo to eksponentno funkcijo za realne eksponente x. No in katere so bile lastnosti? Dajmo par teh lastnosti, ki jih bomo uporabljali naštet. Kako množimo e na x in pa e na y? Tako da argumenta, se pravi eksponenta, ne da pomnožimo, ampak da ju seštejemo. Prav e na x plus y. Čemu je enako e na minus x? To je kar ena ulomljeno e na x. In kako zračunamo potenco e na x na n? Prav to je e na x krat e na x krat tako naprej. N teh faktorjev. In če uporabimo zgornje e na x krat e na y je e na x plus y. Prav, če induktivno to uporabljamo, dobimo, da je e na x na n enako e na n krat x. No in dobra novica je, da vse te formule veljajo tudi, če za x vstavimo, za x pa y vstavimo kompleksna števila. Vse formule veljajo tudi, če so eksponenti kompleksni. Pa dajmo si posebej zapisati eno formulo, ki jo bomo največ uporabljali. E na i alfa krat e na i beta. To je kar enako e na i alfa plus i beta. In če i izpostavim, je to enako e na i, v oklepaju je pa alfa plus beta. In to je v bistvu tisto, kar smo prej izpeljali za množenje dveh kompleksnih števil. Smo rekli, da kaj se zgodi s koti, rekli smo, da kota preprosto seštejemo. In to se tudi v tej formuli vidi. Pa zapišemo še, kako potenciramo e na i alfa, prav e na i alfa na n. To je pa e na i krat n alfa. In kako zapišemo sedaj polarni zapis s pomočjo Eulerjeve formule? Z je kar absolutna vrednost od z, zdaj nam pa ni več treba pisati kosinus od alfa plus i krat sinus od alfa, ampak preprosto napišemo e na i alfa. Pa ta alfa se zdaj dogovorimo, da bomo včasih označevali kar kot argument od z-ja in spomnimo se, da
je do mnogokratnika 2 pi natančno določen. Kako množimo? Z krat dvojni v, to je absolutna vrednost od z, krat absolutna vrednost od dvojni v, krat e na i, potem pa imamo alfa plus beta. Tako kot prej, alfa je alfa enak argumentu od z-ja, beta pa argumentu od dvojnega v-ja. Kako delimo z vlomljeno dvojni v? To je kar z absolutno vlomljeno dvojni v absolutno. Potem pa imamo e na i alfa v števcu od z-ja, pa e na i beta v imenovalcu od dvojnega v-ja. Ampak tale imenovalc lahko nesemo v števc, tako da upoštevamo tisto formulo zgoraj za invertiranje. To se pravi, to je kar enako e na minus i krat beta. In če zdaj e pomnožimo, e-ja med sabo pomnožimo, dobimo z absolutno vlomljeno dvojni v absolutno krat e na i, pa izpostavimo i in dobimo alfa minus beta. No pa poglejmo še, kaj v bistvu so števila e na i fi v kompleksni ravnini. Ja, to so zdaj števila, oblike kosinus fi plus i krat sinus fi. Se pravi, imajo absolutno vrednost kar enako 1. Tako da, ko pa fi teče po vseh realnih številih, nam ta kompleksna števila pretečejo kar kompleksno krožnico. Prav, enotsko kompleksno krožnico. Tako da fi nam sem določa, za koliko se na tej enotski kompleksni krožnici zavrtimo. Pa dajmo napisati še, kako konjugiramo v tem polarnem zapisu, kjer že upoštevamo Eulerjevo formulo. Se pravi, z konjugirano je pa, zdaj moramo pa, bom napisal na dolgo, z absolutno krat e na i fi, vse skupaj moramo konjugirati. To je enako, z absolutno, če konjugiramo, se ne spremeni, kot se pa pomnoži z minus 1, ker v bistvu gre za zrcaljenje čez x os, kar smo prejšnji že povedali. Spravi, dobimo e na minus i fi. Pa dajmo izpostaviti še invertiranje, čeprav invertiranje smo že zgoraj pri deljenju upoštevali, ampak vseeno napišemo še enkrat. Spravi, z na minus 1, to je pa absolutna vrednost od z krat e na i fi, pa vse skupaj na minus 1. To je pa ena vlomljeno z absolutno vrednost od z, krat, rekli smo tam potenco, pa kar pomnožimo potenco od eksponenta.
Prvi e na minus i fi. Tako da, če primerjamo tukaj konjugiranje pa invertiranje, je razlika, da pri invertiranju moramo še absolutno vrednost invertirati, pri konjugiranju pa samo kot. In zanimivo, če vzamemo z iz kompleksne krožnice, potem je konjugiranje v kakšni zvezi z invertiranjem? V bistvu sta kar enaka. Prav za z iz enotske krožnice je z konjugiranjem kar enako z na minus ena. Zaradi tega, ker ko invertiramo absolutno vrednost, se nič ne zgodi, ker absolutna vrednost je ena. Pa dajmo narediti en primer primerjave računanja v karteziičnem in pa v polarnem. Pa bomo videli, da je v polarnem veliko lažje računati, če moramo potencirati. Pravi primer. Imate ga tudi na izročkih. In sicer imamo kompleksno število z, ki je enako ena minus i koren 3. In je treba izračunati in pa narisati potence. Prav, izračunaj. In nariši z kvadrat, z na 3, z na 4 in z na 5, pa negativne potence z na minus 1, pa z na minus 2. Pa bom najprej narisal tole število z v koordinatni ravnini, tako da vsaj približno, vsaj na približno, tako da vidimo, v katerem kvadrantu leži. Da bomo potem, ko bomo računali kot v polarni kot, da bomo vedeli, ali moramo vzeti arkus tangens ali arkus tangens plus pi. No, x je enako 1, y je pa minus koren 3. To se pravi, minus koren 3, to je minus 1,73 približno. Tako da ta z je nekje tukaj. Pa dajmo z kvadrat najprej računati v karteziičnem. Po formuli za popoln kvadrat vemo, da je z kvadrat prav 1 minus i koren 3 na kvadrat. To je kar enako 1 na kvadrat minus 2 krat 1 krat i koren 3 plus i koren 3 na kvadrat. Pravi 1 minus 2i koren 3, pa plus i kvadrat, kar bo minus 1, minus 1, krat koren 3 na kvadrat je pa 3. Vse skupaj je minus 2 plus i krat minus 2 koren 3. Če probam narisati, če poskušam narisati, imamo tukaj minus 1, minus 2 in 2 koren 3 je približno 3,4, tako da minus 3,4 je pa tukaj nekje. Tako da tole je z kvadrat. Pa dajmo še z na 3 zračunati v karteziičnem.
Za ZN3 se moramo spomniti pa formule za kubiranje. Se pravi, imamo 1 na 3, potem pa minus 3 krat 1 na kvadrat krat i koren 3. Potem plus 3 krat 1 krat i koren 3 na kvadrat. In potem na koncu še minus i koren 3 na 3. Se pravi, 1 na 3 je 1, minus 3 krat minus i krat 3 koren 3. Potem pa v tem členu imamo i na kvadrat, kar bo minus 1. Pravi minus, potem pa koren 3 na kvadrat je 3, minus 9. Ker imamo še to trojko tukaj odspredaj. In pa potem še minus i na tretjo bo kar minus i. Pravi, bo tle minus pa minus i bo plus i in koren 3 na tretjo bo 3 koren 3. Zdaj, če pogledamo tale izraz, vidimo, da imaginarni del bo nič, ker se nam bo sta ta dva i kot 3 koren 3 odštela in ostane minus 8. Tako da tale z na 3 bo tukaj nekje. Prav z na 3. No in če hočem iti računati z na 4, bo moral računati četrto potenco. No in tukaj se pa vdam. Zdaj, lahko bi sicer pomagal z tem, da imamo z kvadrat že zračunano, pa bi z kvadrat kvadriral, bi se izognil računanju četrte potence. Ampak videli bomo, da v polarnem je pa stvar zelo preprosta in je čisto vseeno, s katero potenco računamo, za vse potence bo ista zahtevnost. Prav z na drugo ali pa z na stoto bo isto težko. Dajmo najprej z pretvoriti v polarni zapis. Prav rabimo, za polarni zapis rabimo dolžino in pa tale kot. Zdaj pa dolžina z-ja, po Pitagorovem izreku pride kar realni del na kvadrat plus imaginarni del na kvadrat, kar je v našem primeru 1 plus 3, se pravi 4 in vse skupaj pod koren. Pravi dolžina 2. No, zdaj, ko pa računamo kot, najprej opazimo, da smo v četrtem kvadrantu, tako da lahko polarni kot računamo kar kot arcus tangens od y z x, prav minus koren 3 ulomljeno z 1. Ampak arcus tangens je liha funkcija. Se pravi, lahko minus od spredaj pišemo, pa računamo arcus tangens od koren 3. Ja, zdaj se pa spomnimo, da je pri kateremu kotu je tangens enak koren 3, ravno pri kotu pi tretjin, se pravi pri 60 stopinjah minus pi tretjin. Tako da v polarnem zapisu je naš z enak 2 krat 1 minus i pi tretjin. Kako potem zračunamo poljubno potenco z-ja? Z na k je potem enako, ker smo rekli, da absolutno vrednost potenciramo na to potenco in pa eksponent, sprav potenco v eksponentu tudi pomnožimo kar s tem k-jem. 1 minus i
capii tretini. To velia za vsak k iz celih števil. Pa dajmo še enkrat zračunati z na kvadrat. Z na kvadrat je kar 2 na kvadrat krat 1 minus i krat 2 pi tretjin. Pravi to 4 krat 1 minus i 2 pi tretjin. In če pogledamo, kako bi z na kvadrat narisali, če bi prek polarnega risali, jaz sem temu kotu fi, ta kot moramo podvojiti, teh 60 stopinj podvojimo. Prav bo z kvadrat nekje na tem poltraku ležal. Potem pa gremo za 4 enote, spravo odmerimo 4 enote. In tukaj sem narisal z na kvadrat, se pravi 4 enote. In dobimo ta z na kvadrat. No in če zračunamo z na 3 pa z na 4 še. Z na 3 je 2 na tretjo, krat, 2 na tretjo, ja, krat 1 minus i 3 pi tretjin. Pravi je to 8 krat 1 minus i pi. Ampak ta 1 minus i pi, ja, to je pa ravno minus 1. Tako da dobimo minus 8. Spravo smo dobili isto kot prej v karteziščnem. Če bi pa risali, bi pa samo še enkrat tukaj nanesli teh 60 stopinj. Prav bi vedeli, da z na 3 leži na tem poltraku in samo odmerimo teh 8 enot, pa dobimo z na 3. In zdaj za z na 4 že vemo, da bo ležal. Če še 60 stopinj odmerimo, oziroma ker smo odmerili v primerjavi z z-jem še 3 krat 60 stopinj, je to 180 stopinj. V resnici tole premico, na kateri leži z, podaljšamo. Ja, kakšna bo pa dolžina? Dolžina bo pa, smo rekli, 2 na k, v primeru, ko je k 4, bo 16. Tako da v resnici bi mogli tukaj naprej do 16 enot. Pa recimo, da je to tukaj nekje. In bi dobili z na 4. Če še analitično zapišem, z na 4, to je 2 na 4, krat 1 minus i 4 pi tretjin. In to je 16 krat 1 minus i 4 pi tretjin. Kaj pa za negativne potence? Ja, pri negativnih potencah pa vemo, da z na minus 1 bomo dobili tako, smo rekli, kako invertiramo. Tako da zrcalimo čez x os in pa dolžino delimo prav 1 vlomljeno dolžina bo nova absolutna vrednost. Tako na našem primeru tukaj bomo ta z prezrcali na drugo stran x osi, to bo 60 stopinj. Dolžina pa bo 1/2. Tako da potem bo bliže izhodišču, nekje tukaj bo z na minus 1. In potem z na minus 2, še 60 stopinj nanesem. Prav z na minus 1 bo 60 stopinj, potem pa kvadriram, dobimo 120 stopinj. To v resnici na isti premici kot z na 4. Aha, dolžina bo pa, če je imel z na minus 1 dolžino 1/2, bo imel z na minus 2, torej z na minus 1 na kvadrat, dolžino 1/4, se pravi bo še bliže
исходишчу. То попаз на минус 2. Просто скорее брез рачунания уготовил, где лежат те потенции. И так бы легко наделевал. Пойдем еще формулу ставить. Z на минус 1, то есть 2 на минус 1 крат e. Zdaj pa moram kod z minus 1 pomnožiti, tako da pride i pi tretjin. Pravi 1 polovica krat e na i pi tretjin. In z na minus 2, to je 2 na minus 2 krat e na i 2 pi tretjin. To je 1 četrtina krat e na i 2 pi tretjin. Tako da temu napišati še sklep pri tej nalogi. Potenciranje in grafično prikazovanje potenc je lažje v polarnem zapisu. Oziroma je precej lažje, bi lahko tle napisal. Primerjavi s kartezičnim.